Stavimo vozilo Škoda Octavia, letnik izdelave 2017, 120 tisoč, položenimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, brez znakov površinske korozije, v odličnem stanju, prema zadaj nepoškodovana, zadaj levo, vzmeter bližilnik, vse odlično hranjeno, prav tako na desni, vzmeter bližilnik, vse odličnem stanju, rezervar za gorivo je nepoškodovan. Zaščita podvozja na levi ima na sprednji strani poškodbica, prav tako na desni strani. Spredje levo, roka, manšeta, ključniki ter vzmetenje, vse v odličnem stanju, prav tako na desni, roka, manšeta, ključniki ter vzmetenje, v letnem primernem stanju. Ponjava pod motorjem spredaj, nepoškodovana. Odbijač spredaj. Je nepoškodovan. Pritišče spredaj levo, ima na zunanjem robu nekaj praskic. Pneumatika letnik 2022. 5,9 mm profila. Prag vozila na levi je nepoškodovan. Pritišče spredaj zadaj levo, je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2022. 7,1 mm profila. Odbijač zadaj. Ima nekaj manjših poškodbic. Pritišče zadaj desno. Ima na zunanjem robu nekaj manjših poškodbic. Pneumatika letnik 2022. 6,9 mm profila. Prag vozila na desni, je nepoškodovan. Pritišče spredje desno, je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2022. 6,4 mm profila.